Spoštovani gostje, veseli nas, da lahko v teh prvih pomladnih dnevih, ko se prebuja narava v najlepšem koloritu barv, obogatimo tudi prostor ormoške občinske avle z barvitim portretnim mozaikom fotografij soavtorice razstave in publikacije Milene Zorčič, ki jo še posebej toplo pozdravljam, prav tako vse njene najbližje. Med nami pozdravljam tudi direktorico Ormoške knjižnice Milico Šabora, prav tako državno poslanko Mojco Žnidarič ter župana občine Ormož Danijela Vrbnjaka, ki ga tudi prosim za uvodni nagovor. Najlepša hvala za besedo, spoštovane in spoštovane, lepo pozdravljene v imenu občine Ormož, seveda prav lepo pozdrav gospe Milene Zorčič, ki nas bo danes sigurno navdušila z vsemi temi fotografijami in pa z razstavo. Vsaka fotografija sigurno piše svojo zgodbo. Zdaj, ko sem prebiral tisto vabilo, da sigurno je rdeča nit, verjetno dan današnjega razstave, sigurno potovanje in pa ženske. Zdaj, potovanje sigurno pri vsake izmed nas pišejo posebne zgodbe. Vedno jih zelo radi pričakujemo, da v vseh tistih dnevih dobimo tudi tiste pozitivne stvari, ki nam napolnijo nekako z energijo. Srečujemo se z raznimi ljudmi, srečujemo se z raznimi običaji, takšnimi in drugimi posebnostmi, ki nas nekako zapeljejo še mogoče kdaj na tisti konec ali pa z lepimi spomini tudi domov. Zdaj, ženske, tudi če lahko govorim z strani moškega spola, predstavljajo sigurno v našem življenju posebno vlogo. Tako kot je bilo napisano, da tudi te ženske, ki se slikajo na samih fotografijah, delajo vse in še več, da imajo da so polne energije, tako tudi nekako naše ženske delujejo v našem življenju, večkrat pomagajo in pa tudi napravijo tisto, kar nam moški ne spremljajo. Tako da veseli me, da bo ta razstava, mislim, do meseca septembra v tej avle. Veseli me, da bodo ljudje, ki prihajajo tudi v občinsko pravno stavbo, tudi lahko se te slike, fotografije ogledale. Vsak pa bo sigurno si pri, se pravi, pri ogledu same fotografije zapisal svojo zgodbo, svoje občutke, vsak jih doživlja drugače, sigurno pa avtorica te razstave, ki jih je doživljala v živo, bo sigurno delila z nami ene take prijetne spomine. Tako da jaz se vam za to iskreno zahvaljujem, iskreno se zahvaljujem tudi našemu Pokrajinskemu muzeju tudi Ormož, da dela na tem, da spodbuja te razstave, da konec koncev kultura živi in da jo lahko v te največje luče lahko tudi pogledamo, ogledamo. Tako da še enkrat hvala in pa prijetno večer vsem zbranim. Hvala. Županu se najlepše zahvaljujem za nagovor. V nadaljevanju pa mi dovolite nekaj besed o razstavi. Močnejša si, kot misliš, je razstava, katere osrednji lik so ženske, ki jih je Milena ujela v objektiv na svojih potovanjih in se nam razkrivajo skozi svoj vsakdan. Ujeti so utrinki z ulice, so portretiranke, sanjave, nasmejane in sproščene, kot trenutki, v katerih se odražajo njihova moč, življenjska modrost in preizkušnje. Milena je skušala upodobiti del značaja teh žensk, del tega, kar je dela posebne. Ene krasi mladost, druge mile poteze obraza, tretje vas bodo prepričale s svojim iskrenim in iskrenim pogledom ter srčnostjo. Ujeti so tudi trenutki, ki posebljajo njihov pogum in neizmerno voljo do življenja. Fotografije se med seboj povezujejo in hkrati vsaka za se govorijo svojo zgodbo, ki bo v vsakem od nas zgodila različne občutke, kajti te ženske, kot že omenjeno, postorijo vse in še več. Predvsem pa je v njih moč in neizmerna energija. V nadaljevanju vabim, da se mi pridružita Zdenka Slavič in Zlatka Majcen iz Zbralnega kluba Središče ob Dravi in Sveti Tomaž, ki delujeta deljem knjižnice Franca Ksava Meška Ormož in današnji dogodek nam polepšata z mislimi in zgodbami o ženskah. Izvolite. Hvala.
To, kar bom danes prebrala, je zapisala Marjanca Korotaj iz knjižnice, ki je službeno odsotna. Ženska si, pikica si, ki mesece zoriš katedrali matere. Skozi vrata ženske vstopiš življenje. S pozdravnim jokom obnoriš svoj novi svet. Ženska si. Vedoželjen otrok si, ki mu zemlja odklepa hišo skrivnosti. Radoživo dekle si, ki veter kuštra bujne lase. Modra žena si, ki sonce boža mehko kožo. Ljubiča mati si, ki vesolje hrani mogočno dušo. Ženska si. Ko zarja preruja dan, je tvoj dom varno pristanišče za nas. Ko dež moči zemljo, je tvoj vrt rajsko napajališče za nas. Ko mraz drgne kosti, je tvoje korišče toplo zaletišče za nas. Ko noč prepaja sanje, je tvoja postelja ljubezensko igrišče za nas. Ženska si, mila starka si, ki zvezde letijo srce spominov. Svojimi koraki si premerila razdalje, svojimi rokami spletla sanje, svojim objemom krepila bližino, svojimi solzami topila bolečino. Ženska si. Svojim nasmehom gradiš vedrino. Ženska si, močna in odločna, strumna in pogumna, žareča in ljubeča, zrela, smela in vesela. Pozdrav iz našega knjižnega kluba Ormoškega, v katerem smo pa tudi mi središki bralci, ker imamo enega bralca in pet bralk, tudi aktivni. In v tem zadnjem času, ko so bili ti ženski prazniki, 8. marca pa 25. marca, smo se kar nekako osredotočili tudi na te ženske teme, ki seveda naše vrstnice, ženske, občudujemo, že od malih nog, pravzaprav, če se spomnimo, zdaj smo prebrali zeleno kolo, ne vem, če je to bral, zelo zanimiva zgodba iz Saudske Arabije, kjer desetletna punčka govori o teh razmerah, kako tam ženske zapostavljeno za naše pojme živijo, vendar se malo premika zdaj s časom tudi njihovo življenje, in upajo tudi na boljše življenje, da bodo tudi ženske lahko vozile kolo. Po avtomobilu še tam ni bilo govora. No, tu imam pa še eno drugo zgodbo, tudi o takšni pogumni ženski, ki si je upala reči ne. Vam bom prebrala. Karola Reket nima lastnega stanovanja in redne plače. Ne prebuja se s tekom po soseski, in najbrž le redke večere preživlja udobno zleknjena na kavču v družbi najljubše knjige in odeje. Njeno življenje je vse prej kot običajno. Karola je kapitanka ladje Sea Watch 3, s katero rešujejo ljudi, ki bežijo z vojnih območij. Na svetu je namreč veliko nemirov, v Libiji, Siriji, Afganistanu, zdaj v Ukrajini. Knjiga je bila izdana lansko leto, torej krajino sem jaz dodala. Številni tamkajšnji prebivalci so vsak dan v smrtne nevarnosti. Če želijo preživeti, nimajo izbire. Morajo na nevarno pot od doma. Pri tem jim pomaga tudi Karola Reket. Z ladjo, ki jih povezuje, jih rešuje pred utopitvijo v Sredozemskem morju. Potniki njene ladje si želijo živeti v Evropi, vse so prepričani, da jih tu čaka mir in nov začetek. Karola je takšno podivajena, na njih je pomagala že številnim ljudem. Njeno delo je nevarno, toda ona ve vešča. Ve, kaj lahko pričakuje na poti,
kakšne pasti skriva Sredozemsko morje in znake mariti ladjo po zahrbtnih nevihtah. Pri delu se pogosto srečuje tudi z ljudmi, ki se jim zdi njeno početje nedopustno, vse se begoncev bojijo. Prepričani so, da so drugačni, nevarni in da prinašajo nemir, celo bolezni in nasilje. Podobno je razmišljal tudi nekdani italijanski ministerski predsednik, ki Karoline ladje, polne beguncev iz Libije, nikakor ni hotel pustiti v Italijo. Karoli je prepovedal izkrcanje na Lampeduzi, čeprav so njeni potniki bežali pred vojno in so nujno potrebovali pomoč. Zaradi tega je bila razočarana in jezna. Skupaj z ljudmi, ki jih je reševala, se je znašla v hudi stiski. Kar dva tedna je brez jasne smeri plula po odprtem morju. Na ladji je imela 40 hudo bolnih in lačnih potnikov in se je na vse pretege trudila pridobiti dovoljenje za pristanek v varnem pristanišču. A ko so ostali povsem brez hrane in so bili hudo bolni že povsem na koncu z močmi, je spoznala, da mora kljub prepovedi pristati. Rekla si je, ne bom popustila pritiskom, ne bojim se posledic, rešila bom ljudi, s katerimi potujem. Takoj po usidranju so jo aretirali. Policijska zasliševanja je prenašala mirno in dostojanstveno. Prepričana je bila, da je nedolžna. In trdno je verjela, da je bil njen upor upravičen. Saj je morala dati prednost življenju in reči ne politični oblasti. Nenadoma jo je poznal ves svet. Za nekatere ljudi je bila junakinja, drugi pa so jo prezirali. Toda njej ni bilo mar za tuje mnenje. Pomembna so ji bila življenja nemočnih beguncev, ljudi, kot smo mi, ti in jaz. Ko so tudi na sodišču presodili, da je ravnala prav, čeprav ni ubogala prepovedi, je marsikdo pomislil, da bi za pogum zaslužila nagrado. Med njimi je bil župan Pariza. Toda Karola je spet odločno izrekla besedo, ki jo je vodila že v pristanišču na Lampeduzi in najbrž tudi na odprtem morju. Ne, pojasnila je, ne želim nagrad, ne bom sprejela priznanja mesta, ki ne skrbi za begunce in jim otežuje življenje. Njen ne je močno odmeval. Karola je sledila načelom, mestne časti je niso zanimale. Nam pa to sporoča, da moramo ostati zvesti svojim idealom, tudi če se moramo zaradi tega odpovedati posebnim pogodnostim. Za Karolo je strpnejša in enakopravnejša družba pomembnejša od vseh nagrad. Svet, v katerem živimo, nam namreč že od zgodnega otroštva dopoveduje, da moramo biti pridni in poslušni, neupadljivi in poslušni in da moramo ubogati ljudi, ki imajo moč in oblast. Da je treba sprejeti vse, kar zahtevajo od nas in da o tem ne smemo dvomiti. Predvsem pa naj bi se sprijaznili, da tako pač je, da se tako ali tako ne da nič pomagati. Ničesar spremeniti. Napisala je Nina Kovač, ki veste, da je naša aktivistka, zelo uspešna, mlada ženska, ki ji lahko tudi samo čestitamo, da je znala take in podobne stvari napisati v sebi. Zlatka in Zdenka, hvala vama za krasne in zelo srčne besede in prebrano zgodbo. V nadaljevanju pa vabim k besedi soavtorico Melino Zorčič, še predtem pa tudi beseda ali dve o njej. Njen nečak, dr. Janez Ljuban, ki je danes tudi med nami, jo opiše takole. Melina odpira ljudem obzorja duha, človečnosti in jih spodbuja k srčnemu humanizmu. Od nje ne boste nikoli vsi lačni, ne tako in ne drugače. Nahranila vas bo z visoko moralno etiko in vam hkrati poklonila lastne spoznanja o tem,
kako moramo ljudje složno sodelovati in si pomagati. Milena nam je le malo krat pokazala, naj bomo zadovoljni s tem, kar imamo in predvsem naj negujemo prijateljstvo. Z njegovim opisom se popolnoma strinjam in dodajam le še to. Večina nas, ki smo danes tukaj, poznamo Mileno. Še posebej vesela pa sem, da sva tokrat združili moči in pripravili pričujočo razstavo. Tudi ona je zame, tako kot njene portretiranke, močna in zelo srčna ženska, polna energije, dobrovoljnosti in tudi hudomušnosti. Želim ji, da si še naprej uresničuje svoje želje po doživetji in da kmalo svet potuje, predvsem pa ji želim v izobilju vsega, kar je lepše življenje. Draga Milena, zdaj pa beseda tvoja. Jaz sem tak srečna, jaz sem tak vesela, meni se srce smeji, meni se duša smeji. Hvala vsem, da ste prišli. Vem pa, da jaz imam svojo zvesto publiko, ki me najbolj razočarala, res hvala, hvala, hvala Mojca, ki si počastila. Hvala lepa. Rada bi se zahvalila muzeju, da mi je omogočil to razstavo. Pravite, da bi zahvalila mamici. Tako sem vesela, da imamo mi v Ormožu take mlade, perspektivne ljudi, ki delajo vse z veseljem, z dušo. Super je bilo sodelovati. Hvala lepa. Hvala lepa knjižnici Ormož, da sodeluje pri nas. Hvala lepa, direktorica. Hvala lepa, Drago, da pomagaš tukaj. Hvala mojim kolegicam, ki so mi spekle, zato ne poddirkate takoj domov, ker bomo fino jedli slano in sladko bomo jedli. Hvala mojim mladim, ki so bili sponzori pri pijači, namreč prejšnja leta je meni pijačo sponzoriral. Moj sošolec Milan, ki pa je umrl in jaz sem zdaj mogla iskati novega sponzora in so se moje vlade velikodušno javili, da so ga oni sponzorirali. Hvala kolegicama iz Bralnega kluba, da ste, da ste bili, da ste sodelovali. Zdaj pa tako v začetku, da se takoj zmenimo. Jaz nisem noben Ciril Ambrož, jaz nisem nobena Marko Zabavnik in noben Denis Žuram. Jaz sem oldtimerka, ki rada potuje, pa rada slika. Je pa Ciril Ambrož zadnjič na otvoritvi rekel, da lahko tudi z normalnim takim fotoaparatom delaš dobre fotke in da on dela dobre fotke, mislim, da on rad slika in slike rad tudi predstavi prijateljom in znancem. To pa jaz rada delam, rada lečem po svetu, rada fotografiram in rada mislim, prikažem pa te slike tudi vsem vam. Jaz vas bom zdaj kar malo popeljala tu okoli po teh mojih fotkah. Tam na prvo smo samo napisali tiha vez med Luci in Boterovo žensko. Odpotovati sem mogla v južno Etiopijo, da sem pogotovila, da smo ženske tacale po svetu že pred 3,2 milijona let. Nismo hodile tak, ampak smo hodile že zravnano. Imele smo 107 cm in težke smo bile 28 kg. Odkrili pa so nas 72. leta, tam v okolici Hadarja. Zakaj Lusi? Zato, ker so takrat, ko so me odkopali, se je pesem Lusi vrtela. In kaj ima Lusi z Boterom? Ne vem, jaz ne vem. Nismo vedeli, kaj bi to skup dale, pa smo te tam pa skup dale. Glavne, vse pa sprašujem, kak bi Botero na sliku Lusi. Botero, slavni
kolumbijski slikar in kipar, ki je meni zelo ljubi, se bote to ugotovili, zakaj? Zato, ker on vse riše, vse ženske take preporcionirane, obilne, pravijo tudi, da se na njegovi slika ženske nikoli ne smejijo, ker je on rekel, ker če se bi smejale, bi izgledale ceneno. Zakaj sem zbrala tisto fotko? Ker mi je tak fina, ta ženska rit se dviguje v nebo, od zadnje pa je cerkev. Kolumbija je zelo katoliška država, Kolumbici se zelo verni, ampak ker je Botero slavni in ga imajo zelo radi, ni nič narobe, če je ta lepo ženska rit pred cerkvijo. No, če pa bote tam se malo umaknili od zade, de, ženska je več kot letelo. Malo sem pa mislila, zdaj na občino prihajajo ljudje, ne, časi so malo tako jezne, imajo nekaj stvari za urejati, pa se dugo niso mogli zrihtati, pa se pa tja, pa preden te odperejo ta težka vrata in bodo na desno pogledali, še po smrki pa jezne, bodo zagledali to, jaz mislim, ker se bodo malo nasmehnili, pa bodo pa veselo šli kot na občino. Naslednja tradicija na vseh teh potovanjih, se to vsi veste, da potujem preko turističnih agencij, ker jaz nisem ne tako pametna, pa nima toliko znanja, pa volje, pa energije, da bi sama potovala. Tradicija je v teh državah, ki pa jaz potujem, zelo močna, ker grem tudi v take države, kjer je te stvari. To je Južna Etiopija, pleme Mursi, težko je bilo tam, to so ženske brazgotinijo pa tak, da jih porežejo z nožom, pa se posipa s pepelom, da pol te brazgotine postanejo malo bolj vidne. Ženske pri teh Mursih nosijo tudi te obročke. To je vitez, mislim, lepota oziroma ne vem zakaj. Glavne, v prejšnjih časih so govorili o tem, da so jih iznakazili zato, da jih niso lovci na sužne dobili. Oziroma zdaj pa pravijo, da je to statusni simbol. Deklice zarežejo tam pred 10-15 leti, tako je malo luknico, potem pa daje en štopl, vedno večji, dokler ne pride do takega te ploščice. Ženska se v glavnem slini, ker ne more niti prav slida, požirate. Če gre jest, si to da ven, takrat pa je to visi dol tako elastika. Čarno tudi odpade stran, zato ker je slaba prekrvavitev. Pa tudi mislim, da ene, tri ali štiri zove je. Drugače to ne gre. Laos, ko bote šli okoli, bote videli, jaz dosti slik imam z Laosa. Ne vem zakaj, verjetno zato, ker smo tam v Laosu hodili zelo dosti po vasi. Po vasi in če greš na vas, je čisto nekaj drugega, kot če po mestu dirkaš, vsi dirkajo in najmreš nekaj fotkate pa nekaj se pogovarjate, koliko se jaz pogovarjam, ne, mislim, jaz krivim tako, še 14 dni, mislijo, kaj helikopter, moramo že reče. Laos, dolgo grabke, kareni so to ljudstvo, še za jih najdeš, tam pa tudi deklici pri 5 letih dajajo te medeninasti obroček in pol, mislim, da je od 22 do 26 teh obročkov, ženska ne more toliko gledati, ni možno, mislim pa, da niti tak levo pa desno ne. Imajo pa te obroče tudi tu na rokah in pa na nogah. Je pa zelo mali so ti ljudje, jaz sem mala, oni so pa še skoraj za eno glavo, manjši od mene. Zahvaljivost v različnih delih sveta na Madagaskarju. To smo bili na eni
zdaj na otoku, so ženske prodajale gremljenja, nekaj takega. In so bi me hotele namazati s tem, to je maska, in sicer iz gline, lubja pa vode. Srečno rada bi si to namazala, ampak na enem naslednjem potovanju definitivno vam bom pokazala, kako sliko, ker to še moram doživeti, no. Ampak nisem mogla, zato ker sem letela na avion, če bi šla na avion, pa mene gor ne bi spustili, če kdaj pa da. Na Madagaskarju lepota, mladost, ta deklica je bila za šankom in za naše moški so viseli za šankom, vse slabo. Mislite, zakaj so viseli, če je tako lepo žešče in gledalo. Deklica, mladenka, ženska, Laos. Pogledaj, kako je prisrčen ta otrok s takim smehom, z žarom. Bila sem tudi v eni etno vasi, tu sem imela, jaz pravim, ker imam fakultativni program, ker eni so šli na neki trekking, jaz pa se pol zgovorim, ker to trekking pa res ne bom šla. Te pa je vodiš rekel, no te pa lahko greš ti v toto vas, te bo šofer pelo ali po kram koli, tako jaz mislim, jaz se me bo šofer lepo v polje vozil. Šofer me je lepo pred vas jo dol dal, pa rekel, Melina, tak, te bi lahko greš tako koli, pa bom te jaz tam počakal. Malo sem zacvikala prvo moment, ampak ne. Mislim pa, da sem bila edina med, tudi mislim, od turistov tam, ni bilo žive duše. Ljudje pa večino tak, v takih nošah, dete, mislim, deca so tako tako predirkali, ampak jaz imam za deco skozi v rukzaku sladkarije, tako jih takoj podkupim. Vietnam, to je tudi Eva, ki tu stoji, je iz Vietnama prišla. Mladost, radost, veselje, deklice so ne vem, nekaj slavile. Tam je tudi tradicija, zelo radi se oblačijo v njihove noše oziroma moderno oblačila, ampak izpeljava iz nož. Se vidi radost, veselje v teh deklicah, kaj jih čaka v prihodnosti. Ta dva zakonca, mislim, mladenka in mladenič, sta se poročila, krasna sta bila. Oni se tudi poročajo na tradicionalnem načini, res oblačila sta imela prekrasna. Vse pa nam je zgodilo, glavo si tudi smo se pelali po vasi, pa je vodič rekel, šoter je bil, tu pa je poroka. Rekel, bom vprašal, če lahko gremo. Vse nas je ni bilo, ne vem, 10, 12 se bilo skupine. Ja, mi smo šli, mi smo prišli tja, pa smo se pozdravili, pa smo mlado ženje, čestitali. Nihče ni rekel, ne smete ali pa nekaj takega, verjetno pri nas, ne vem, če bi na kjeri gostije lahko prišlo, pa jih 12 prišlo, pa jih tako gledali, pa že pa možno se kaj slikali. Pa tam smo šli samo na kosilo, pa na večer, pa na spili diskovali. Na tej strani tu pa stoji Milena iz Kenije. Milina zrelosti. Verjetno, zdaj ne vem, jaz se židovci mi pogovarjajo, ta slika iz Laosa, to je za mene najlepša slika. Jaz sem tako ponosna na to sliko. Pogled, ta gospa, babica je iz plemena Aka. Ta mamika je bila nekaj na tržnice, se spomnim. Malo bolj oddalec mi je slikala. Sleda, ki je gledala, ne, mislim, da je nekaj prodajala. Da si preživi, da dobi tudi svoj kruhek si predvi. Na plečih žensk raste nov rod. To je Laos. Ta mamika je prodajala klobuke, vidite, ker ima 16 klobuke, ima gor. Od zadnje ima otroka. Jaz se večkrat sprašujem, katerim otrokom je boljše, našim ali njihovim. Od tu otroci imajo, skoraj da živijo večino časa, recimo do enega leta starosti, ali na hrbtu ali pa na prsih. Vsi ti otroci več čas čutijo utrip maminega srca,
čutijo mamino toploto. Ne vem, naše pa sterilno oblečamo, pa jih sterilno vržemo v vozek, pa po možnosti še imamo tisto masko gor. Je za diskutirati, ne, ampak tak se ti poraja tako vprašanje. Madagaskar, tu smo šli tudi po vasi, babice so povsod dobro došle po celem svetu, so najboljša, jih porabimo za vse. Tu je tudi ta malček, ki ga bilo strah, je tako zadi Luko. Jaz sem te pol babice vprašala, če lahko fotkam. Nikoli, če grem tako blizu, nikoli ne upam, kar ta, no, pa je pol dovolila. Nekako zanimivo se mi zdi ta lik. Sta pa pol dobila lizalke. Te pa se male pojavo to ven. Moč, volja, dožnost. Glavna je dožnost skozi. Ženske pa pol mora izbrati, mislim, najti moč pa voljo, da lahko preživijo. Slika v Južne Etiopije, stara ženička, ko me nese. Zdaj, če bi zraven še kje kakšnega moškega imeli, bi videli, da oni pa ko manekeni vodijo. Namazani, nariftani, s frizurami, ovakega. Ženska pa izgleda, izgleda. Indonezija. To nisem sigurna, ali mislim, da je pred nekim templom logo skupaj prodajala tiste take rožne venčke, nekaj takega za bogove. Jemen, revna država, zdaj bije tudi vojna, je tam tradicionalna ženska, v glavnem, mislim, da so fez boge tam, ne boge. Burkah so, ne dovolijo pa, da se slika, Bog ne daj, da te vidi, da jo slikaš, je jezna, pravijo, kaj jim dušo vzameš. Zato je ta slika bolj oddalje slikana. Je pa, nosile so, mislim, da so šle, oblačila so šle prati, mislim, da tak. Moč preživetja v ženskih rokah. Vietnam, ženska dela na polju, to je strašno veliko polja, ne vem, ali je bilo kako državno, ali nekaj tako, to ne vem. Ampak, kaj je zanimivo v Vietnamu, na večjih mestih smo videli, da so bili grobove sredi polja, kako je to možno. Ampak tam je tak, če na vasi, kjer je umre, ga pokopajo sosedje, ker domači žalujejo. Mislim pa, ga pokopljajo nekaj tam v bližini hiše, nekaj takega. Približno 2 leti je tam permiril, da njegova duša zapusti telo. V teh 2 letih pa oni tudi zberajo denar. In pol mu postavijo spomenik, ampak to je tako, kar vse pravim, na sredje njive, ne vem, kak bi naši inšpektori bi jih verjetno kak zadela, če bi to videli. In tam polna tudi spomenik, ali je narisano, bil polje delec, pa nekaj delo, nekaj takega, tak prikaz njegovega. Šrilanka, tamilka, ki pobira čajne lističe. Sem pa že pozabila, koliko kil čajnih lističov na dan more nabrati, pa to sem nekaj. Laos, tam je tudi strašno simpatična slika. Šli smo po reki Mekong, 4000 otočkov je, to smo se pelali skozi. Šli smo pa gledati, če bomo kje videli te irvaške delfinike, delfinike živijo v rekah, ne na morju, v rekah. Smo videli tako daleč, je tako neka pikica bila, pa je tam on rekel, ja so, dobro, ker pa so v izumrtju, smo bili srečni, da je vse pikica tam bila, ne. Ženska pa, mora delati pa upravo, kot je vse. To je zdaj vse o teh slikah, mogoče še samo malenkost, kaj smo razstavili, ker ženske smo pač tako, ko kam pridemo, takoj moramo nekaj kupiti, ne, neki spominček. Enim je to kič,
Eni Nikič, meni nekaj pomeni, jaz sem vesela. Tu so dva prtači, vidite, ta je iz Kube, krasen prt, oni pa je Jemen. Znate, pa imam tu malo lutka je iz Kenije. Ti pa imate tu, če lahko pokažem, jaz vsakega potovanja si naredim fotoknjigo. Vse sem verjetno vsem že pokazala, da ste brali, pa sem vas malo vnjala. Meni to pač nekaj pomeni, tako imam dela še pa še. Tu pa je zemlja vid, kjer se vide, v kjeri država sem dala. Ta sosednji je že Vietnam, ne? Vietnam, tudi papirčki oziroma serviete, to je denar, ki smo ga kupili oziroma kupili, tako je šel. In smo ga tam kurli za srečo. Zato sem jaz tak srečna, da sem toliko skurla. Neko malenko zmara, da si samo prinesla. Pol imate slike od Mister Cuja. Šli smo v eno restauracijo, pa smo, ne vem, kaj smo že jedli. In pol je tam prišel ta lastnik, gospod Mister Cu, pa je rekel, jaz sem slikar, fotograf, če bote kakaj slike, pogledajte si, pa če se vam lupi, pol tudi v internetu, mislim, preko spleta, pogledajte, krasne slike ima, res. Aha, to še moram povedati, vse te stvari niso moje, enih par stvari je od mojega prijatelja Branka, ki smo skupaj potovali. Tam je pa bolj, odhod je Kuba, tam je tudi ena moj portret, ko me je ena ženska na cesti portretirala, ampak me je tako naredila, kot da bi me potero sliko. Tu na tej strani pa imate, vodno pipo, tako je zdaj 4 mesece, ko zdaj razstava pač se nam zadevala doma. Nimaš rezervne doma? Nimam. Ono pa imate kavne avtomate, ne? Jaz bi rekla, kavni avtomat slow motion, ne? On je ta vrček, je južna Etiopija. Tam ni tak pitje kave, ko mi ekspreso pa bumf vliješ sebe, pa adijo pa že dirkaš. Tam, če prideš k njim, pa recimo po kosilo, bodo kavo stregli, bodo prvo po tleh, po trosli, sveže pokošeno travo, miško. Potem pa bodo kavo pražili in ti boš sedel zraven in ko se bo to začelo dimiti in se bo lepo dišalo, boš ti tak predo in boš spokovalo, kak fino diši. Te pa še ni to partek, te pa še ženske zmeljajo, potem se kome skuh in potem dobiš kavo, ampak kavo boš pa dobil tri šalčke boš dobil, zato ker je to za srečo. Te dve aluminijaste so pa Vietnam, to pa ti dajo kavo v to posodico, pa se vrela voda prelije, potem čakaš, ker se to pomala naci. Tako to so kavne avtomate tam. Denar, tu je zanimivje, imate tu zraven napisane pretvornike, da vidite, kakje veliki dnari so, 10.000, 100.000, vredno pa ni nično. Ta prt je prekrasen, naštikan je iz Madagaskarja in sicer iz te vasice, Akamasoa, tam, ko je ta naš misionar Pedro Opeka postavil, ne vem, polno hišpa, šole pa ne vem, kaj že vse. In ljudi je potegnilo dobesedno iz smetišča v hiše. S tem, da je pa postavil pravila, greš v hišo, v stavbo, ampak en od staršov mora nekaj delati, ali dela v kamnolomu, ali ženske našivavajo. To z njega sem tam kupila, ženske našivavajo. Samo je pa, če lepo gledate, je koli življenje teh načinov naštikano. To se pravi, morajo delati,
morajo vzdrževati higieno v stanovanju, morajo redno deco v šolo pošiljati in pa v cerkev morajo hoditi. Ampak on, v redu, mislim, je všeč to, da postaviš neka pravila. Če tega se ne držijo, jih enkrat opozorijo, jih drugič opozorijo, te tretjič pa je šmicala ven, konec, amen, šluz. Te imate še tu, ta baletka mi je tako simpatična, ne vem, nekaj smo šli in da jaz jo zagledam, tako je to za... To si jo moram kupiti. Meni je v glavnem so tako ljušna, oni dve pa se kolega Branko. To je za enkrat vse, jaz se vam zahvaljujem. Zdaj pa lepo prosim, ne oditi, ker so moje frendice napekle polno pa fino vinče, ko bomo tako. Pa hvala lepa, da ste prišli.